Lutkovskega Mikulaša prizorišče se je malce tudi izpraznilo, slišali smo slovensko himno, zdravljico, pred nami pa junak ne samo današnje nedelje, pač pa tudi tega evropskega prvenstva, Benjamin Savšek. Napeto je bilo, če greva najprej k današnjemu dnevu, veliko odličnih kanuistov v igri za visoka mesta, za odličja, zgolj tri so vedno na voljo na velikih tekmovanjih, vam je uspelo, lahko malce najprej prečešava današnji dan, bil je tudi za vas naporen, ampak na koncu vam je prineslo tako željeno medaljo. Ja, vsekakor je bila danes res izredno težka tekma, predvsem zaradi same postavitve vrat. Je bila zahtevna postavitev na progi, tako da že v polfinalu sem se mogel kar fejst potruditi, da sem se vrstil v finale in da sem zdržal potem tudi ta pritisk v finalu. Tako da sem res vesel, da mi je ratel še četrtič osvojiti naslov evropskega prvaka in ja, je krasen dan za mano. Omenili ste progo in postavitev, drugačna je kot v uvodnih dneh evropskega prvenstva, tako je na vseh mednarodnih tekmah, ko se spremeni postavitev. Najprej so tekmovalci dejali, da je preveč odprto. Sedaj je bila zaprta, tudi tehnično izredno zahtevna in tudi najboljši tekmovalci in tekmovalke z veliko izkušnjami so imeli na koncu veliko težav, kar se je ne nazadnje videlo tudi v finalu. Ja, res je, bila je zelo tehnično zahtevna proga, še posebej spodnji del proge, kjer ti je že začelo primankvati moči, ampak sem vesel, da sem pač stisnil do konca in iz sebe potegnil še tisti power, ki sem ga še imel in da sem tudi spodnji del oddelal tako, kakor je treba in da sem prišel v cilj kot prvi, sicer sem bil pol še kar malo na trnih, ker še pač sem mogel počakati na ostale tekmovalce, da so prišli v cilj in se je videl, da se je danes delal ja, kar precej napak v samem finalu, to pa verjetno zaradi tega, ker je bila tudi proga precej zahtevna. No. Tudi mi smo sami tukaj spremljali razplet finalne vožnje, ko ste tukaj bili na mestu za vodilnega tekmovalca, pa je potem italijanskemu predstavniku ušel čovan, tudi sam je padel, se mi zdelo, da vas je vsaj malce razbremenilo, da ste v tistih minutah lahko malce zaveslali, lovili njegov čovan tukaj v spodnjem delu proge, ker se je zdelo, da ste v nestrpnem pričakovanju, kaj se bo zgodilo. Ja, res je, mogoče sem mečken, mi je malo popestril to v cilju, da sem odmislil, da nisem toliko nastrpno čakal ja, na prihod ostalih tekmovalcev v cilj in sem med tem časom pomagal kolegu, italijanskemu kolegu, da mu ni čovna odnesel naprej po reki. No. Slovenska reprezentanca na evropskih prvenstvih vedno uspešna, vedno je domov prinesla vsaj eno odličje. Tudi tokrat se je tako zgodilo, pa smo pri najžlahtnejšem odličju zlati medalji. Ni vaša prva, če se drživa najprej evropskih prvenstv. Četrti naslov v teh zadnjih letih, kaj vam to pomeni? Sedaj ste že zelo, zelo izkušen kanuist, ki je za sabo dal največja tekmovanja, največje mednarodne tekme, olimpijske igre, ne nazadnje ste aktualni olimpijski prvak. Ja, krasen občutek. Res pa je, da je bila vsaka tekma treba odborbati res na maksimum in vsaka tekma je bila zahtevna in sem vesel, da mi je uspel že v bistvu četrtič privesleti do naslova evropskega prvaka. To je res lepi uspeh. No. Je vsak naslov podoben, je ta drugačen? Vsi so, vse pravim, za vse se je bilo treba res boriti in držati fokus od štarta do cilja in predvsem sem bil nastrpen pred vsakim štartom oziroma pač pod pritiskom, tako da zgleda dobro prenašam te pritiske in mi to dobro gre, tako da upam, da bo to tudi šlo tako naprej v nadaljevanju sezone. No. Pod pritiskom so bili na domači progi slovaški predstavniki, na koncu so ostali brez ene medalje v zelo močni kanuistični konkurenci. Omenili ste nadaljevanje sezone, sedaj se začenja tista serija tekem svetovnega pokala, tista prava mednarodna sezona, kaj človeku, kaj divje vodašov, da potrditev na evropskemu prvenstvu, preden zares zagrize v nadaljevanje mednarodne sezone. Je to plus ali včasih tudi minus? Ma ne, to je vedno plus, ne. To je meni še dodatna spodbuda, motivacija za nadaljevanje sezone, ker
se zavedam, da sem letos tudi zelo dobro pripravljen, ampak vseeno pa se zavedam tudi, da bo naslednji vikend že tekma znova in da bo treba pač spet 100% fokus osredotočiti na svoj nastop in bom mogel odmisliti pač te nastope, ki sem jih, oziroma uspehe, ki sem jih do zdaj dosegel. In ja, se pravim, upam, da bo tudi v nadaljevanju sezone tako lepo tekelo. Tudi v Tacnu ne smemo pozabiti in če morda izkoristiva to priložnost, da vse že sedaj povabiva na tekmo svetovnega pokala, ki bo torej konec meseca junija, torej na domačih tleh, na domačih brzicah in jasno tudi takrat boste tisti, na katerega bomo zelo pozorni. Ali? Ja, res je, ne mi že zdaj pritiska povzročati, ampak vsekakor, ja, vabljeni vsi v Tacen, mislim, da 24. junija, kjer bo tekma za svetovni pokal in tam je vzdušje vedno na vrhuncu in doma je jasno najlepš tekmovati, pa tudi največ pritiska se mi zdi, da je doma. No. Tako da si želim, da bi tudi na tisti tekmi ostala medalja doma, v domačih rokah. Ampak že v svoji karieri ste velikokrat dokazali, da znate tudi s tem pritiskom tekmovati in živeti, tako da uspešno nadaljevanje sezone in naj bo to res lepa popotnica pred tekmami, ki sledijo. Benjamin Savšek, ja. Še enkrat čestitke za evropski naslov. Najlepša hvala in lepi pozdravi vsem v Slovenijo.